Toplo pozdravljeni na današnji kavici s Tamaro. Moje ime je Tamara Bešak in sem vaša gostiteljica v tej skupini. Torej danes, 8. maja, nadaljujemo s kreiranjem novih poslovnih in družbenih konceptov. Delali bomo v skladu z tem, da je zdaj le polna luna. In nekako sem začutila, ne, da v bistvu ne glede na to, koliko mi delamo, še vedno vidim, da delamo premalo. Včeraj sem namreč delila en video, ki ga je naša članica tudi skupine Elizabeth podelila. Naslov videa je bil Plandemic Documentary, se pravi dokumentarec o plandemiji. Ta video je bil eden najboljših, ki sem jih sedaj videla, oziroma ne eden najboljših videov, ki v bistvu stvari, dokumentarec, ki stvari, ki se dogajajo, resnično da v perspektivo. Pa ne samo to, kar se zdaj le dogaja s tem korona, tudi kaj se je dogajalo v času nazaj, ko je prišlo do AIDS-a in tako naprej. Žal mi je, ker tega videa več ni, tudi ga danes nisem mogla najti, kajti odstranili so ga tako iz YouTube-a kot iz Facebooka. In človek se res vpraša, ne? Kje živimo, kako živimo, kdo smo, ne? Kaj sploh smo? Tako da, ja, začenjam mogoče na tak način. Pozdravljeni Mario, Marija, Tatjana, Zdenka, Alenka, Blanka, čudovito, čudovito me veseli, da ste tukaj. Preden nadaljujemo, pa en lep, srčen, topel pozdrav iz mojega srca v vaše srce. Lepa energija ljubezni se širi in naj se prepleta na tke vezi in naj se obogatena vrača nam vsem nazaj. Danes kličem naprej v ospredje vse, vse, ki imate, ki imamo veščine za 21. tisočletje. Ki znamo uporabljati svoj elitni um, ki znamo uporabljati svojo intuicijo, ki znamo delati z energijo, ki znamo prepoznati stvari in ki nam je mar, kako živimo, in v kakšnem svetu živimo, s kakšnimi mislimi, s kakšnimi strahovi. Ker v svetu, kjer v bistvu vsi uporabljamo veščine 21. tisočletja, ki sem jih omenila, ni strahov. Ampak je kokreacija, je sobivanje, ni pomankanja. In želim, da zdaj skupaj mogoče samo primemo to našo zemljo in si zamišljamo ta svet. Svet, kjer ni laži, kjer ni pomankanja, kjer ni suženjstva, kjer imamo kristalno čiste vode, kjer je zemlja čista, ni onesnažena s pesticidi, nabusana dobesedno s pesticidi, kjer cenimo živali, kjer cenimo drug drugega. Dajmo nekaj pozornosti tej naši lepi zemlji in jo polupčkajmo. Lep planet smo si izbrali za življenje. In zakaj pol toliko te borbe, pa moči za prevlade, pa vojn in tega, ne? To je vprašanje. Mogoče sem jaz tudi malo pod vplivom zdaj polne lune, ampak današnji namen dela je. Delali bomo to, za kar nismo več na voljo, zato ker je polna luna idealna, zato da nam pomaga spustiti vse to, bom povedala pol kako, in pa dvigovali bomo svojo vibracijo na radost. Okay? Se strinjate, kako ste? Zapišite malo, kaj se vam kaj dogaja. Izjemno pomembno je. Vsi, ki imate te darove, ki znate delati z energijo, ki ste dvignili svojo zavest,
da greste ven iz oklepa starega v novo in pričnete deliti ta svoja znanja. Vem, da je na začetku to težko, z mnogimi sem se pogovarjala, vidim potencial, jaz kot človeka vidim in to mi je všeč, no, pri vsem tem delu zadnjih 20 let intuicije, samorazvoja in teh stvari, da včasih, ko sem pogledala človeka, sem videla, ne vem, fizično, kako je oblečen, kako zgleda in tako naprej. Danes, ko pogledam človeka, vidim potencial. In to je tako bogatstvo, že samo v tem se skriva ogromno bogatstvo, v tej sposobnosti percepcije. Ja, torej danes je polna luna, če imate kaj zapisati, primite v roko, če nimate nič hudega, ker bomo brisali vse, za kar nismo več na voljo in bi prosila, da recimo, jaz si to tako predstavljam, lahko imate list papirja, pa si napišete, nisem več na voljo za, lahko pa si v polju svojem, ustvarimo si polje, povežemo se svetlobo od zgore, ki prihaja iz centralnega sonca, skozi teme glave vstopa v telo, se razlije navzdol po telesu, skozi stopalo vstopi v zemljo, teče do središča zemlje in od tam se žarek čudovite negovalne svetlobe, kristalne kot najbolj čist gorski potok. Te energije matere zemlje teče navzgor, skozi stopalo vstopi v telo, žarka se združita v našem središču in razširite to svetlovo po vsem telesu, čudovita energija, revitalizirana, zdviguje našo vibracijo, že samo to dejanje na radost in navzgor. Širimo energijo v svoje polje upravljanja. In zdaj v tem polju upravljanja je en kup stvari, za katere si bi želeli, da se nam ne bi več dogajale. Pomislite zdaj na te stvari, v to polje pa dajmo še vse laži, ki smo jim podvrženi, vse manipulacije, vsa ustrahovanja, vsa razmišljanja po sistemu preživetja, vse te misli ljudi, ki razmišljajo po sistemu preživetja, vse genetsko spremenjene poskuse za prehrano, vse pesticide, vso manipulacijo za semeni, vsa mučenja, izkoriščanja te naše narave, živali in vsa suženstva, ki so še zmeraj prisotna, prava suženstva kot v sužnjem lastništvu na tem svetu, vse vojne, vso pomankanje. In v to polje dajte še svoje stvari, vse dajte, vse kar zdaj začutite, dajte v to polje, lahko si tudi napišete. Nekaj minut bom vam dala, da daste vse noter. Ker kaj bomo naredili? To bomo zbrisali, to bomo ščistili. Če boste zapisali te stvari na list, boste pa ta list kasneje zažgali, prav? Ok, zapišite, kaj še damo noter, ker bomo skupaj delali. Zdenka, utrujena sem danes, drugače pa vem, da gremo v svetlobo. Dajmo noter, še nisem na voljo za utrujenost, polna luna je, je razumljivo. Super, Alenka, pišeš, čudovito. Marija, dajmo noter vse dogodke, ki v nas zbujajo ne samo zavest. Se pravi, če želi stopiti pred ljudi, nastopati, se predstaviti, predstaviti svoj produkt, karkoli, svojo storitev,
Nisi več na voljo za katerikoli dogodek, ki v tebi zbuja samozavest, torej samozavestno stopaš po svetu. Nujno je, da vsi doprinesete k temu. Nujno je. Marija. Super, hvala, Blanka. Ok, dali smo noter nekaj stvari. Tako je Marija zapisal, so močne energije, zato si dopustite to polnitev. Sam danes je idealen čas, po obdobje polne lune, da naredimo tudi prostor tej polnitvi. Ne? Ne da bomo na koncu samo še bolje izčrpani. Sedaj bomo to zbrisali. Okay? Prikličimo nad angela Mihaela za zaščito, ogrnjena s svojim modrim plaščom zaščite. In sedaj bom jaz priklicala mojstre takošnjega sonca. In jih prosila, da aktivirajo takošnje sonce okoli vseh nas. In to takošnje sonce, samo začutite ga, oni že aktivirajo. Takošnje sonce aktivirajo in to sonce čisti energijo, pomaga držati to energijo čisto in enostavno briše vse, kar zajeda v polje ljubezni, vse, za kar nismo več na voljo, transformira, zažiga zastano energijo niže vibracije, vse ostanke niže vibracijskih informacij v vašem polju. Zapustite si to čiščenje. Enostavno pride kot vihar, no, na nek način, tako jaz vidim. Vse skupaj zmeša in da v eno majhno, majhno točko. Vse te informacije da v eno majhno točko in sedaj bomo priklicali Samoroga in nadangela Uriela, da te ostanke energije dvigneta na ljubezen in navzgor in transformirata. Samorog se tega polja, ki smo ga ustvarili, še dotakne svojim rogom. Začutite, kako vibrira vaše polje. Morda celo v barvah mavrice, sedaj, ko se ga dotaknil še samorog. Bodite popolnoma mirni in v svoji energiji, v svojem polju. Dopustite procesu, da se odvije. In dodajte namero. Aktiviram vibracijo radosti v srcu, umu in telesu, ki se sedaj povezuje v enost. In vizualiziraj vse ljudi, ki se jih lahko s to svojo modrostjo, s temi svojimi lastnostmi za 21. tisočletje, ki jih imaš, ki veš, da so v tebi, ker tvoja duša se želi izraziti in se bo, Maja bo še bolj klicala k temu, da se izrazi. Vizualiziraj vse ljudi, ki se jih lahko s to energijo dotakneš. Če imaš kakšne svoje programe, storitve, izdelke, vizualiziraj vse ljudi, ki bi jim to koristilo. Morda so v tvojem Facebook okolju, na drugih socialnih omrežjih, mogoče so v tvoji službi, morda jih srečuješ na telovadbi. In zagotovo si že koga srečala, si se z njim ali srečal, si se z njim pogovarjala in si pomislil ali pomislila, njej pa bi ta program res koristil. Morda so to tvoji prijatelji, znanci, sodelavci, ljudje, ki berajo tvoje zapise, tvoja pisma, obstoječe stranke že,
Vendar vsi ti ljudje niso pripravljeni še na te, na to odpiranje, na te informacije. Jih je pa cela množica pred teboj. Pred teboj stojijo, cela množica jih je, morda jih je celo milijon, 2 milijona, 5 milijonov, mogoče cela milijarda. Mogoče vseh 8 milijard prebivalcev tega planeta, skoraj 8. In sedaj v tej množici zasvetijo tisti, ki pa so ravno v tem trenutku sposobni sprejeti to, kar jim lahko ponudiš samo ti s svojim dotikom energije, s svojim glasom, svojo veščino, ki jo imaš. In samo občuti ali vizualizira, kako se te lučke prižigajo. Pripravljeni so. Pripravljeni so na naslednji korak in morda jim boš k temu pomagala ali pomagal prav ti. In te ljudi sedaj povabi v skupno polje, povabi tudi tiste, za katere čutiš, da še oklevajo. Morda res še niso pripravljeni na naslednji nivo delovanja v 21. stoletju. Ampak svojo namero, svojim delovanjem iz srca si ustvaril ali ustvarila to polje radosti in v to polje radosti sedaj vabimo vse ljudi, ki so pripravljeni se dotakniti te vibracije, morda celo jo integrirati vase. Ali občutite, kako se je vaše polje sedaj razširilo? Samo roke z vami. Pomaga držati to polje in pomaga svojimi blagoslovi. Začutite in me prav zanimajo vaši komentarji, kako se je polje razširilo in kaj ste občutili. In ta radost, ki ste jo tako velikodušno podelili za drugimi, sedaj se vrača nazaj v polje, vaše energijsko polje, v vaš um, v vaše telo. Telo kar vstaja, kar nekak se polni z vitalnostjo, z energijo. Če ste bili še prej brez energije, ste zdaj polni tega pozitivnega, radostnega naboja, ker plesali bi. In sedaj se bomo zahvalili vsem mojstrom, ki so bili tukaj z nami in ki še zmeraj čistijo ostanke niže vibracijskih misli, občutkov, energij. Fiksiramo rezultat, izrecite fiksiram rezultat ali pa tako je in se počasi vrnite v ta prostor in čas. In res me zanima, kaj se vam je kaj dogajalo. Silvija, pozdravljena, Milena tudi. Listek, če ste ga zapisali, če ga še niste, ga lahko še zažgite, boste podprli ta proces. Danes bom pa še zato, kar smo delali, potegnila delfine. Delfini so resnično poosebljenje radosti. In ko smo z njimi v družbi, je to neopisno, kaj se pravzaprav zgodi. Mi mislimo, da plavamo z njimi, ali pa da nekako se z njimi povežemo, naprimer. Ampak, ko zapustimo njihovo polje, ko gremo nazaj, recimo v svoje okolje, če nismo vsak dan z njimi, ne, če ne moremo biti vsak dan z njimi, takrat še le vidimo ta močan učinek spremembe v energiji, v načinu razmišljanja, v percepciji,
v načinu dojemanja stvari. In zato vas še posebej toplo vabim, če vas kliče ta energija, če želite razširiti, stopiti ven iz svojih omejitev, pridite 13. junija v Strunjan na dogodek Radost in življenje brez omejitev z Delfini in Kiti. Seveda, tisti, ki pa želite dejansko še stopiti, še bolj stopiti ven iz matrike vsakdanjega sveta, pa ste toplo vabljeni na Havajski mastermind. Izraelim na Big Islandu na Havajih, tako da prijave že potekajo, toplo, toplo, srčno vabljeni. Ok, da vidimo, kaj se je kaj dogajalo. Upam, da še snema, smo še v živo, ker mi je nekaj prej prišla neka motnja. Super je tole. Ok, hvala Marijo za ta komentar. Lidija, hvala, svetla radost, Blanka. Res je bil, kot si rekla, strašen vihar, potem pa mir in usmerjenost množice k meni. Njihova pozornost name. Hvala, Blanka. Mogoče še kak komentar. Aha, nekaj še prihaja. Smo, ok, smo tukaj. Super, Blanka. Nič, potegnemo zdaj še delfinčka. Za ta vikend, jaz vam želim radosten vikend, radosten dan, ne glede na dogajanje in pa mogoče malo več perspektive. Ko spustite te stare navade, stara prepričanja, ko začutite, kako v bistvu ti neki okviri odpadajo, takrat vi les lahko stopite na to svojo srčno pot in duša bo Maja še bolj klicala. Tako da vsi, ki si želite pomoč pri tem, jaz imam čudovit program za to in vem, da vam lahko pomagam. Ne, da niste sami na tej poti in da boste sve imeli učinek v materialnem svetu. Če ne pa, pač poiščite si pomoč, jo potrebujete, glavnem naredite te prve korake, naredite jih pogumno. Naj ljudje slišijo tvoj vaš glas, vaše sporočilo. In zdaj bomo slišali še sporočilo delfinčko. Kole. Vsi bi radi ven skočili. Onda bom enega potegnila. Aha, ok. Prišla je karta zdravljenja matere, zdravljenja po eni strani ženske energije. In s tem, ko se naši občutki do mame zdravijo, se tudi naše želje hitreje in točneje uresničujejo. Pa da vidimo, kaj pravi karta. Ja, ni enostavna energija, ne? Zdaj le v tem obdobju. Ampak razumljivo je, ko je polna luna, je v zraku veliko pozitivnih ionov, ki dajo tak občutek neke težine. Če ste potegnili to karto, vas nebesa prosijo, da spustite še kakšne izzive v zvezi z mamo ali pa žensko energijo. Tako da spuščajte še to, ne? Nisem več na voljo za, ne? Da sem vedno na voljo, ko me mama pokliče ali pa za to.